Ho, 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 dame in gospodje, dobrodošli v novom pisagom 3D videu. Ja, Božič je prišel, Božič je glih kar prišel, včer je update prišel in danes sem posodobil igrico, lej zdaj to, zelo ful cool, kaj ne? Ups, nisem mislil to klikam. Zdaj, koliko vete, danes bomo predovali eno orožje, ki sem že komi čakal, da ga predovujemo, že tako 3 mesece sem komi čakal, seveda je božični ultimatum. Če ne veste, kdaj sem jaz dobil božični ultimatum, je med tem Halloweenom, ko sem, vsi sem vam že povedal, ko sem Deadman's Rifle, ko predoval sem preglih takrat predovalen Deadman's Rifle, ker sem jih zapravil 1.50€ za tisto orožje, kaj ne, sem si kupil božični ultimatum. Tukaj je božični ultimatum za 1000 kuponov. Bilo je kar drago in me se zdi, da bi bil urejen, da sem ga dobil. Drugače pa z dost o tem, zdajmo pa zdaj pregledati, kaj za boga pa ta ima. Torej, ima rakete, ja seveda ima rakete, strela, baš take smrekce strela, take, to, te smrekce so rakete, pa cluster bomb. Če ne veste, da še odločan, like cluster, je tisto, ko pač, tako čakam zdaj še pokazal. Ok, vidite, torej, tega zadanem, lej, torej ni še dokončan, ali tudi nisem še dokončal, ok. Torej, čakaj, to je, bom kar tako naredil, zdaj pa dobro, lejte. A ste videli ta oranžno, kakšno oranžno, pač, ta še enkrat, torej, prvič eksplodira in zdaj še ekstra eksplodira. To, kaj ekstra eksplodira, to je vse cluster. V tem času je pa dobra stvar, da se pa mi že gremo na video. Dame in gospodje, zdaj smo v igri, ej, kaj pa ti delaš? Samo spodil sem se, Jezusov, Kristusov, kaj ste imeli ljudmi na robe? A lahko se igra pridem, prosim, hvala. Ja, nobody cares to tukaj bis, bra. O, ja, sem ga glih karobol z mojim vzoljem. Hva za boga, lahko vsaj grem, o moj bog. Ok, ne, tukaj so trike spameri, čau. Božični ultimatum pa te time travel, sploh pa time travel orožja glih niso primerna za te strehe, pa to je za trike spamanje. Time travel pa trike spamanje ne spaše, da glih skupi. Ajde, daj, umri, yes, that. O, ne. Tukaj nas tukaj veliko, ne, zdaj sem se pa zunil spa. Pa se sloh niso te tukaj, ta tukaj spema, dobro so strelko, sloh ni tukaj težko. Ne, moj, to ni pošteno, miška mi zmrzuje. Še kar mi ta miška zmrzuje, že tako, odkrat na tem račun kompu igram. To ni pošteno. Ja, bo, da kar gre me spema in nazaj, jaz sem, jaz imam najhujši aim na celom svetu, tako, opisujem. Čaki, tam ima čebele, ja. Te čebele so najbolj naležni gadget na celu. To! Payback! Sve se bil za payback. Zakaj ne morem kaj potem nam? Evo, jaz kaj se so. Včasih v te igri toliko težko kill dobit. Danes me nekaj ne gre gli za aimom. Moj aim je nekaj danes full trash, ne vem zakaj. Ampak dobro, na srečo je to, imam to botsko orožje. Ta je rage quitu. Cool. Premakam se, o moj bog. Ta miška je toliko nadležna, ko skos friza. Pa tretji sem. V Classic Poolu vedno ima tako veliko rezultata. Okej. Torej. Ampak jaz pa, malo sem že pogrešil to mapo. V mesi tudi so vsi, ker še se ne spomen te. Dolg časa nisem že igral v tej mapi. Jaz sem tako, ko sem ultimatum prelev, sem igral v tej mapi. Ko sem tudi Radiant Station, sem igral v tej mapi. Pa vsak den, no damage test, ampak te damage test igral sve. Zdaj smo nazaj pripravljeno na tej mapi. Classic Pool. A.k.a. one of the best mess in the whole game. Kaj so, zdaj so pa kar tukaj vsi. Wow. Kaj smo se vsi in gužba, človek. Umiriti, te lobije se morajo malo umiriti, da je hitro tega killam, okej. Da vidimo. Kaj imamo, ej. Mom kar tukaj hitro killam, da se. Ne gre mi glih najboljš, come on, ne bi mogel rasturati s tem orožjem. Ok, ta je mrtv. Da hitro tega killam. Ko ima počasno, potem ko neko strelaš, enkrat, kaj ne, nekaj časa traja, da, le, ja vidiš, nekaj časa traja, da pa se nazaj ta smrekca spona, ta raketa, karkoli za boga je to. Moj, evo, vsaj nekaj od mojega aima don šlo. Moj aim je danes nekaj ne gre, mi glih najbolj moj aim. Dobro, no, to je božični ultimatum. Ful carsko orožje, všeč mi je, ima cluster, ampak, kako, kaj imel za tako, da so 4 kill več, te točke so tuk en brezvezen point te igre, resno.
Ampak zdaj, da to bo za današnji video, dame in gospode. Ja, to je Christmas ultimatum. Res noro orožje. Všeč mi je. In ima cluster bomb ful velik, velik damage naredi. In ja, priporočam, da se ga vi tudi kupite. Vsaj za božič. Ja, ampak dobro, no. Škoda nimam nobenega skina, ampak Christmas ultimatum je eno izmed teh starih orožij, ki je bolj pozabljeno. Vsaj game developerji so pozabili na Christmas ultimatum, ampak ja. Drugač pa kakor vedno, prosim, joinajte moj klan. In to, če je to, zgleda, da je to to. Bye bye!